Samostojna in lastna država nam je dala ogromno. Zato je prav, da se večkrat opomnimo, kako pomembno je imeti lastno državo, kako pomembno je imeti rad, jo spoštovati, predvsem pa moramo zavestiti, da je ta raznolika in lepa Slovenija. Moja, tvoja in pa naša. Torej, tvorimo lepo skupnost, ki bo svojo povezanostjo in enotnostjo še naprej gradila težko pridobljeno samostojnost. Iskrene čestitke ob dnevu samostojnosti in enotnosti.